V avli osnovne šole Toneta Pavčka v Mirni peči je kulturno društvo Četrtkova brenčanja znova pripravilo koncert. Tokrat je nastopila vokalna skupina Lan. Najboljšo belokranjsko pevsko zasedbo sestavljajo pevke s pesmijo, glasbo in veseljem v srcih. Prelep uvod, kaj ne, da, drage obiskovalke in dragi obiskovalci. Dober večer in dobrodošli. Brenčači smo izjemno hvaležni in veseli, da se znova vidimo. Koncert vokalne skupine Lanso s pesmicami Tancaj, tancaj, črni kos, Moj prijatelj Piki Jakob in Miška in Mavrica pod taktirko Katja Stariha otvorile male lanovke otroškega pevskega zbora Lan. Bravo, dekleta, in hvala, čudovito ste zvenele. Na nocojšnjem nastopu se bodo pevke vokalne skupine Lan predstavile s pesmimi, razširjenimi v Beli krajini.
Izbor predstavljajo napevi, ki so danes del žive tradicije oziroma se zavestno ohranjajo v folklornih skupinah ali šolah. Nekaterih pozabljenih in manj znanih pesmi so se naučile iz pesnih virov. Pesmi so v zboru jedro programa od ustanovitve naprej in predstavljajo zročilo Bele krajine. Tako, kot so jo doživljali njeni ljudje nekoč, kot je navdihovala skladatelje in ne nazadnje, kot jo pevke občutijo same. Belokranjske kresne pesmi so zelo znane in glasbeno zanimive. Dekleta, rekli so jim kresnice, so na kresni večer hodile od hiše do hiše in s posebnimi pesmimi ljudem želele, da bi jim obrodili žitno polje in vinske gore, da bi imeli srečo pri živini in družini. Za petje so bile obdarovane največkrat s hrano, kasneje pa tudi z denarjem. Če pri kakšni hiši niso dobile darila, so imele pripravljene še dodatne kitice, s katerimi so nad hišo klicale nevšečnosti. Navadno je pevke spremljal godec s piščaljo, ki je kresnice tudi varoval. Njegova igra je bila improvizirana in ni imela ne tonalne, ne ritmične zveze s petjem. Melodije belokranjskih kresnih pesmi so preproste. A njihov čar je v nenavadnem večglasju, ki nastaja, ko pride do sozvočja zaradi pretakanja. Pesmi se namreč pojejo tako, da se skupini pevk menjavata. Druga skupina začne vers ali ponovi tistega iz prve skupine, preden izvenijo zadnji zvloki predhodnega. Po ljudskem verovanju je bilo namreč zelo pomembno, da so te pesmi peli brez prekinitve. Sicer bi prinesle nesrečo. Naivo nie večer večeru,
V nadaljevanju nam bodo pevke vokalne skupine Elan zapele dve znani belokranjski pesmi Spazila sem Janka in Igraj v kolo jabolko. Naslednja pesem nosi naslov Djačenje. Izraz pomenuje način nekoliko zateglega, včasih tudi recitativnega petja, v vsebinskem smislu pa pomeni nekakšen dvogovor med pevci, ki se med seboj bodisi kličejo, bodisi delijo posamezne dele pesmi. Značilno je, da so si dekleta besedilo sproti izmišljevala, pomenilo pa je neke vrste javno obsodbo nad vsem, kar se je dogajalo v vasi med mladino. Thank you.
Leta 1914 smo dobili Slovenci enega prvih zvočnih terenskih zapisov ljudskih pesmi, posnetih v Adlešičih in na Preloki. Zanimivo je, da že takratni posnetki v grobem kažejo glasbeno podobo, ki je še danes značilna za Belo krajino. Poleg splošno znanih in priljubljenih pesmi, ki se pojajo po vsej Sloveniji, se v pokrajini pojajo tudi prevzete hrvaške in uskoške pesmi, ki pa so med Belokranjci živele že toliko časa, da so jih spremenili in so dobile že skoraj slovensko podobo.
Pevke nam bodo sedaj zapele 3 pesmi iz Poljanske doline. Prva, Pridi mi dragi na večer, je različica ljubezenske pesmi Cviče mi polje pokrilo. Druga je različica pesmi Svi su venci vejli in tretja, zelo znan ples Pobelelo pole. O plesu je Ivan Navratil med drugim napisal, da enkrat skačejo, kadar kolo igrajo in spet počasi okoli kolajo. Kolanje, počasen ples ob petju balade, so v predgradu plesali na vaški praznik Anževo. Že po prvi svetovni vojni so ples začeli spremljati tamburaši ali harmonika in v taki obliki se je ponekod po beli krajini tudi razširil. Sama mi sta za ostala,
nadaljevanju bo vokalna skupina Lan zapela pesmi na belokranjsko ljudsko tematiko, ki so jih preoblikovali glasbeni ustvarjalci. Najprej pesem Pastirče mlado v različici Magnifica, ki je zaradi svoje priljubljenosti postala že skoraj da ponarodela. In na to priredbo Aj zelena je vsa gora. Sledno so pevke pele, ko so kot zbor sodelovale v prvi tamburaški operi skladatelja Gregorja Zagorca. Pastirče mlado in milo, kaj si se tako služilo? Pastirče mlado in milo,
Koncert bomo zaključili s tremi zborovskimi klasikami na belokranjsko ljudsko tematiko. Najprej bomo slišali skladbo belokranjskega skladatelja Danila Bučarja, ter nato še dve Ambroža Čopija, ki danes velja za enega najbolj plodovitih slovenskih skladateljev. Thank you.
O, kako čudovito ste nam zapele. Hvala vam, ker ste v Mirni peči priredile tako nepozaben koncert. Hvala vam, ker ste prinesle košček bele krajine v Mirno peč. Vaše in malo tudi moje, po moji mamici. Thank you.